Papež Frančišek je homilijo med jutranjo mašo, ki jo je daroval kapeli doma svete Marte, oprl na današnji evangeljski odlomek o ozdravitvi sključene žene. Poudaril je, da se dobri pastir zna približati k odvrženim, zmožen je sočutja in ni ga sram dotakniti se ranjenega mesa. Kdor pa, nasprotno, hodi po poti klerikalizma, se vedno približuje ali trenutni oblasti ali denarju. V soboto Jezus v vzhodnici sreča ženo, ki je bila sključena in se ni mogla vzravnati. Evangelist Luka uporabi 5 glagolov, ko opisuje, kaj je storil Jezus. Videl jo je, poklical jo je, rekel ji je, položil je na njo roke in ozdravil jo je. Papež Frančišek je izpostavil, da je to 5 glagolov bližine. Dobri pastir je namreč vedno blizu. V priliki je blizu izgubljeni ovci, pusti druge in jo gre iskat. Dobri pastir ne more ostati daleč od svojega ljudstva. Duhovniki, učitelji postave, farizeji, saduceji, pomembneži pa so živeli ločeno od ljudi in jih stalno grajali. Niso bili dobri pastirji, bili so zaprti v svojo skupino in se niso zanimali za ljudstvo. Morda jih je zanimalo, kadar se jim je iztekala verska služba in so hodili gledat, koliko denarja je bilo darovanega, a ljudem niso bili blizu. Zato je Jezus bil vedno z ljudmi, ki jih je zavrgla tista klerikalna skupina. To so bili revni, bolni, grešniki, gobavci. To so bili vsi, kajti Jezus je pred boleznijo postal ganjen, bil je dobri pastir. Dobri pastir se približa in je zmožen sočutja, je zatrdil papež in dodal. In jaz bom še rekel, tretja poteza dobrega pastirja je, da se ne sramuje mesa, dotakne se ranjenega mesa, kakor je storil Jezus s to ženo.